Predstavljamo vam vozilo Škoda Octavia kombi z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2018 in ima 153.883 prevoženih kilometrov. Vozilo ima nameščeno predpripravo za vlečno kljuko, zadnji spušni lonec je v odličnem stanju, zadnje levo in desno vzmetenje ter komponente vzmetenja z rahlo površinsko korozijo, vendar so v odličnem stanju in brez poškodb. Rezervoar goriva je brez poškodb, obe zaščitni podvozje sta prav tako brez poškodb, prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so brez poškodb, tudi na desni strani so vse komponente vzmetenja brez poškodb, zaščita motorja je brez poškodb, prednji odbijač vozila tudi brez poškodb, prednje levo platišče brez poškodb, pneumatike so letnik 2021 in imajo 6 mm profila. Levi prak vozila je brez poškodb, zadnje levo platišče tudi brez poškodb. Pneumatike so letnik 2020 in imajo 7 mm profila. Zadnji odbijač vozila z rahlo površinsko praskico, vendar v odličnem stanju. Zadnje desno platišče prav tako brez poškodb. Pneumatike letnik 2021 ter 7 mm profila. Levi prak vozila z rahlo površinsko udrtino, vendar v odličnem stanju, ter prednje desno platišče, brez poškodb. Pneumatike so letnik 2021 in imajo 6 mm profila.